Na mariborski višji prometni šoli je včeraj potekala letna konferenca o kakovosti v višješolskih ustanovah, ki po državi obiskuje nekaj manj kot 10 tisoč študentov. 13. srečanje so namenili spodbujanju poklicnih in podjetniških kompetenc. O svojem pogledu na izobraževanje in povezovanje s podjetji ter o vrednotah mlajše generacije je razmišljal tudi osrednji govorec, ustanovitelj podjetja Pipistrel Ivo Boscarol. Z njim se je pogovarjala Sara Zmrzlak. Kakšni zaposleni so mladi, ki vstopajo na trg dela? Generaciji Y in Z se ponašata z edinstvenim naborom znanj, spretnosti in svojevrstnimi značilnostmi, ki za razliko od tranzitne generacije X želita možnost hitrega napredovanja. Mladi morajo verjeti v podjetje, kjer so zaposleni, plača pa ni edini motivacijski dejavnik. Tako je trenutno stanje na trgu dela strnil ustanovitelj podjetja Pipistrel Ivo Boscarol. Morda imajo mladi manj ovir v glavah, zlasti o tem, kako je treba biti pripaden, zato je treba pripadnost gojiti v družbah. Morda imajo mladi malo manj predsodkov o potovanjih, da mora biti služba preko ceste, to, kar smo mi svoje čase pričakovali. Se pa mladi tudi zelo težko prilagajajo na daljša časovna obdobja napredovanja. Danes mladi, ki vedo, kaj hočejo, ki pričakujejo hitrejše rezultate svojega izobraževanja in tako naprej, pričakujejo tudi hitrejše nagrajevanje. Seveda pričakujejo pa tudi dobre odnose v kolektivu in dobro vzdušje. In vse to je potem tisto, kar nadomesti tudi ekstremne plače. Ker če je nekdo danes motiviran, potem vidi svojo bodočnost v družbi, ki pripada, gradi vse to, kar družba potrebuje in ne potrebuje iskanja drugih boljših variant izven družbe. Predvsem jim je treba dati občutek varnosti na dolgi rok, vrednot tradicionalnih, da se ne bodo počutili številka, da bodo videli rezultate svojega dela, da bodo s ponosom pripadni in da bodo s ponosom povedali, kaj delajo, kje so zaposleni in seveda tudi, da bodo od tega nekaj imeli za svoje osebno življenje. Ko govorimo o mladih, govorimo o generaciji Y, milenijcih in pa generaciji Z. Prva aktivno vstopa na trg dela, je odraščala s tehnologijo, druga je popolnoma digitalna. Obstajajo razlike tudi med njimi? Ja, obstajajo velike razlike. Nažalost, tiste, ki jih jaz opažam, je v odtujenosti ljudi, mladih, je v zaprtosti, je v večjem stresu zaradi tega, ker ne znajo več tako komunicirati, kot so prejšnje generacije. Zato jaz pravim, da mora šolski sistem začeti razmišljati o dajanju znanja tudi o rehumanizaciji. Ker če ne bomo ostali ljudje, če ne bomo znali razvijati tudi tistih medsebojnih odnosov, potem nam vse znanje nič ne pomeni. Danes, nažalost, veliko držav, tudi mojih kolegov, peha, delovni urnik in tako naprej, preko vseh skrajnosti in pozabljajo, da je treba baterije tudi napolniti, da imamo ljudje tudi svoje privatno življenje, zasebno in Pipistrel je bil pod mojim vodstvom in je tudi še eno redkih podjetij, kjer je bilo treba za vsako naturo po 3. uri popoldan dobiti osebno moj podpis, ker je bilo to kršenje delovnih obveznosti. Ker sem hotel, da gredo vsi domov k svojim družinam, k svojim hobijem, da so lahko drug dan prišli dobre volje in sproščeni v službo. In tega je vedno manj in mladi, zlasti generacija Z, se boste začudili temu, ampak to vedno bolj pogrešajo. Predstavniki mlajše generacije iščejo in pričakujejo izzive, hkrati pa želijo biti slišani ter spoštovani. In ko v delovnem okolju vzpostaviš sistem, ki je zgrajen na tradicionalnih vrednotah, kot sta spoštovanje in zaupanje, je vodenje enostavno. A ker mladi prihajajo iz drugačnega sveta, postavljanje standardov skozi oči starejših ni pravilno. Danes šolski sistem daje mladim
70 ali pa še več procentov znanja, ki ga ne bodo nikdar potrebovali, ker se vsi procesi tako hitro dogajajo in znanje, ki ga bodo potrebovali, bodo morali dobiti v procesu svojega dela in tako naprej. Danes je praktično vse znanje z tega sveta na dosegu leve tipke na miški. Šola mora dati edino širino, da znajo mladi to znanje poiskati in ga nadgraditi za tisto, kar ga potrebuje. Postajamo brezosebni, pogrešate pogovor, ste dejali, in pa razumevanje. Ste človek tehnike, ki se zaveda pomembnosti medčloveških odnosov, komunikacije z idejo predmeta omenjene rehumanizacije. Ja, veste, vsaka civilizacija ima svojo dobo trajanja. Jaz se bojim, da ta civilizacija zaradi vse te odtujenosti gre že svojo pot navzdol. Je pa ta generacija prva, ki je v zgodovini našega planeta prišla do točke, da ne ustvarja več bodočnosti sama, ampak bo njeno bodočnost ustvarjal tudi njen produkt. In jaz sem zelo prepričan, da bo umetna inteligenca kmalu začela biti tako usodno pametna, da bo znala kreirati tudi čustva in druge emocije, ki so bile do sedaj samo za ljudi. Kaj ubija kreativo, kaj daje zagon? Zanimiv je bil vložek, da ste iz trenutka tehnološkega napredka gledali znanstveno-fantastične filme. Predvsem to, kaj je dolžnost vsakega. Ne? Če nekdo nekaj zna, ne, in da lahko nekaj spremeni na boljše, je to malo njegova dolžnost. Ne? In to kreativnost moraš potem dejansko gojiti ali pa nekaj narediti. Ko sem jaz videl, da lahko nekaj pripomorem k temu, da bo atmosfera taka, kot je danes tudi za rodove, ki prihajajo, sem to sprejel kot svojo dolžnost, kot svojo življenjsko odločitev in sem vse energije v to dal. In jaz sem prepričan, da je tak način razmišljanja, ne, da moramo vsi nekaj prispevati, ne, da je to dolžnost vsakega. No, zaključimo s priporočilom, kaj polagate na srca mladih, ki vstopajo ali pa so že na trgu dela. Nažicajte doma enosmerno letalsko karto, pojdite v svet za leto, 2, 3 z odprtimi ušesi in očmi, poglejte, kako svet funkcionira in iščite znanje in potem se bo našlo tudi slovensko podjetje, ki bo plačalo povratno karto, da pridete nazaj, ker boste dober kader. Ja, veliko sreče na tej poti, pravkar pa smo dobili tudi novico o štipendijah. Javni štipendijski razvojni, invalidski in preživninski sklad je na spletni strani objavil javni razpis za pridobitev štipendije za deficitarne poklice za šolsko leto 2024-2025 v vrednosti 4,3 milijona evrov. Vlogo bo mogoče oddati od 1. avgusta do 30. septembra, mesečna višina štipendije pa znaša dobrih 118 evrov. Tudi letos je cilj dodeliti štipendijo 1000 štipendistom, pridobili pa jo bodo lahko dijaki, ki bodo prvič vpisani v prvi letnik enega izmed izobraževalnih programov kamnosek, inštalater strojnih inštalacij, oblikovalec kovin, orodjar, steklar, tehnik steklarstva, avtokaroserist, pek, slaščičar, mesar, tapetnik, mizar, izdelovalec kovinskih konstrukcij, zidar, tesar, klepar krovec, izvajalec suhomontažne gradnje, slikopleskar, črkoslikar, pečar, polagalec keramičnih oblog, gozdar, dimnikar, ter tudi za poklice povezane z gastronomskimi in hotelskimi storitvami. Prvi program poslušate.